Dobro. Lepo pozdravljate še enkrat z moje strani. Najprej se zahvaljujem organizatorjem, ki so me povabili. Sem se z veseljem udeležila, zato ker pač imaš tako občutek, da nekaj ima, nekaj pomagaš, pa tudi jaz to rabim. Ali se dobro počutimo, še imamo občutek, da kaj dobrega naredimo nekaj na koncu. Tako da to v bistvu od nek naprej tudi mi potrebujemo, ne samo tisti, ki so na drugi strani. Tako da, ja, slišite. Ko sem slišala ta naslov, sem rekel, super. Ker to je res v bistvu to, da sem slišan, da me slišijo, da me vidijo. Boste videli, da se to bo tema tele urce pa pol, urce pa 15. To je v bistvu ena naša človeška najglobja potreba. Potem, da sem viden, slišan pa prepoznam. In bom rekla, da je v bistvu slišati, pa znati dati drugmu občutek, ne občutek, da posreduješ drugmu, oziroma da drug ob tebi se zaveda, je res slišati, ne sam da poslušaš. Da to pa ni glih čisto samo po sebi umelo. Čeprav v bistvu imamo dve ušesi, pa ne, poznate to, imamo dve ušesi, pa ena usta, to pomeni, da imamo več za poslušati, kot za govoriti. Ampak od vzgoje otrok do partnerskih odnosov, do sodelovanja v kolektivih, to so vse nivoje, kjer je zdelamo v resnici tisto, kar moram najprej naredimo učiti, je, da se slab sliši. Ker v resnici ni slab slišimo. Zdaj pa, preden začnem jaz govoriti, bi jaz si želela, če greste za par minutk, da si najdete en par. Zdaj lahko se sam drugmu obrnete, lahko se tudi zamenjate, meni vsem. Želela bi samo eno stvar, zdaj, ki ste še navajeni klepetati, nekaj ste klepetali. Da v bistvu razmišljate sami pri sebi o par istočnic sem dala. Ampak razmišljate v smislu, da že vas ste poslušali. To pomeni, da se odločite, kdo bo to prvo povedal. Ja? Jaz sem dala 3 istočnice. In tisti, ki bo govoril, reče, recimo, ko slišim besedo poslušati, kar mi pride na misel je, in ni treba biti prav filozofirati, povejte tisti, kar vam na misel pride. Ja? In drug mu razložite. In drug ne vas samo posluša. Tisti, ki posluša, samo posluša. To pomeni nič, ja, sem jaz tudi, ne, nič tega. In Jana govora pri nas doma, jaz tudi tako on me in nikoli ne posluša. Nič ni tega. Ko govorite drug, sem jaz pri njemu. Ja? To pomeni, jaz samo poslušam, gospod in Peter. On samo govori. On gre skozi 3 tile, reče, ko sliši besedo poslušati, ker mi pride na misel je. In govori. In naj pove. Ja? In jaz ga samo poslušam. Sem pri njemu. Nič ne razmišljam o sebi. Jaz vam pravim. Kaj naredim, da bi bil slišan? Kaj delamo? Kaj delam? Kaj jaz delam, zato da me slišijo? Bolj glas govorim. A veste, kaj se zgodi, če jaz začnem bolj na glas govoriti, pa še nekaj glas povzdignem? A mislite, da me kdo posluša? Moji otroci govorite. No, se ni važno. Skratka, zdaj se ukvarjamo s sabo. Kaj jaz naredim, da sem slišan? Kaj jaz delam, da bi me slišal, da bi me videl, da bi me prepoznal? Kaj naredim? In ker nisem slišan, oziroma se ne počutam slišan, kako se počutam in kaj poj naredim, ker vidim, da me niso slišan. Na kaj pomislite, ker slišite besedo poslušati? Da res ne znamo poslušati. Da ves čas govorimo vmes. Da res ne znamo poslušati. Ja. Da je res težko poslušati, da se skozi govori vmes, ste rekli, ja? Da prekinjaš, ja? Ja. Ok, še kaj? Umiriš druge misli, da ne. Da je treba umiriti druge
misli. Ja? Ali pa delo, ali pa pač karkoli že, si treba ustaviti, pripraviti. Da je v bistvu, kadar poslušaš, treba se ustaviti, pripraviti. Osredotočiti. Na kaj? Na sogovorje. Ja, okej. Jaz bi rekla, ne ocenjevati tistega, kar sogovornik govori, vrednotiti, ne vrednotiti tistega stolika. Ja, da zadržiš, da ne vrednotaš stvari, ki jih drug na drugi strani govori. Ker kadar vrednotaš, kje si? Ker njemu ali pa se? Ali pa da že kar določiš kaj. Ali pa da že kar določiš. Najtežje je, ker ti pride na misel, da ti že veš, kaj bo oni povedali. To je stvar nas predavateljev, mi tako živimo. Neko me čakaš, da neha, da ti poveš, da A mož tuči naprej ve, kaj je. Ja, ko žena ne. Je to zdaj na listo. Ja. Skratka, že kar vemo, kaj bo en drug povedal. Oziroma, ko mi čakamo, da neha, zato da boš ti povedal, kaj more. Kaj je prav, ne? Ja, kaj je prav. Oziroma, kako bi ti naredil, ne? Kako bi jaz naredil. Ja, na svet. Tu. Vse smo svetovalci, ne? Če si svetovalc, pa moš svetovati. Rešitev možda. Politika tudi ne. Kako? Prav, daš na svet, nič ne stane, no treba tebi več narediti. Tako da boli tudi ne. Koga ne boli? Svet. Na svet, daš na svet, nič ne stane, ga taveš kar tako in ne boli, kar ne boli. Koga ne boli? Unga Ja, ne daje. daje na svet. Tako je. Politika se daje na svet. Ja. Okej, dobro. Kaj naredim, da bi bil slišan? Umaknem se. Ja, lahko, kaj še? Kaj si delam? Čakaj, jaz če hočem slišati tvore njegova. Gospod. Radio, da me pa poslušaj. Radio so gasne, zdaj pa poslušaj. Radio gnišče se da na ja. Se samo gnišče poslušamo, ne? Ja. Dobro. Ja? Jaz pa bolj na glas začinam. Bolj na glas, da se poudari, da se ve, da je prej sem nekaj govorila, zdaj je pa pomemben. Ja. Še kaj? Ja, vskočiš malo besedo, da boš jaz slišal. Vskočiš v besedo. Kaj pa recimo, če gledamo tako delate kaj po skupinah, ali pa doma, imate familije, ali pa tako z ljudmi. Kaj ljudje vse počnemo, da bi bili slišani? Pokličeš otroka v zgornji štuk po telefonu. Podključeš otroka v zgornji štuk po telefonu. Ja, pomeni, da se prilagodiš na sodobna komunikacijska sredstva. Ja? Ali pa ugasneš vsi, pa veliko ljudi. Jaz vidim pri otrocih, da so slišali, pa nekaj v bistvu špičijo, da se jaz potem začnem z njimi ukvarjati, da ste jih slišal. Ne? To se pravi... Lahko nekaj ušpičimo. Ja. To pomeni, nekaj naredimo, da privlečemo pozornost. Ja, kaj še delamo? Gospa rekla, jaz se umaknem. Ja, ali pa ne naredimo tisto, kar pričakujejo. Ali pa ne naredimo. Ja, da se začnejo spraševati. Zakaj pa zdaj ni pospravila? Zakaj pa ni kuhan? Kaj pa da se ne zaradi tega, kaj stava, ampak jaz sem lačen. Zdaj pa ni skuhala. Skaj pa sprašličamo pozornost. Razjezimo se. Lahko se razjezimo. Poslušaš, Madonna. Ja. To je to. Kaj še rekli to, ne? Ja. Sem jaz nakljam prbajt. Ne? Posodoma obe na glas knjigaš. Ja. Moške ne slišimo. Ne, zdaj mi pa, dobro, to je vse pritegovanje pozornosti. Kaj lahko še delamo? Gospa je rekla, se umaknem. Ja, kad se užarjena. Mulo kuham. Mulo kuham. Zdaj pa, če me imaš rad, boš pa že opazil. Ker če pa naš opazil, pa me pa nimaš rad. Pa naslednja stopna. Lahko pa tudi kaj pozitivnega narediš. Lahko kaj pozitivnega
narediš, naprimer, kaj? Lahko rečeš, pej greva skupaj na balkon, bova en sladoled pojedla. Lahko rečeš, pa je dva sladoled pojedla, pa rečem, kaj hočeš, da se zredi? Kaj bi rad povedal? Mogoče komunikacija direktna uči, da se lahko gledaš in govoriš. Ja. To pomeni, da se postaviš, da ga nacentriraš, da gledaš v oči in začneš govoriti. Ja, da s tem pač Pozornost, ja. To je oblika, kaj jaz rečem, da sem na touch z otrokom, zato ker to je edino, kar res dobro deluje, ne? Da si na touch? Ja, na touch, ne, ker na daljince ne deluje. Moram priti do njega, tisto obrnega, lej, tole pa tole, okej, pa registrira. Ampak to je v odnosu ženo malo drugače, ženo mora biti na sprehod, recimo. A ona pa ni na touch? Mi pa moramo biti ven iz bajte. Sprehod. Je tudi na touch, ona je še bolj na touch. Še bolj na touch. Ne, tudi moš rekel, da je on pameten. Zato, ker je na touch. Se dotaknemo. Kaj pa recimo, vi ste bili sigurni, da je del kakšnega kolektiva? Kaj se zgodi v kolektivu, če ljudje niso slišali? Kaj delajo? Krigajo se, kaj še? Ne naredijo tizga, kaj jim rečeš? Ven se ničejo? Ali pa druge nagovarjajo, to pomeni podskupine delajo? Je tako? Nagajajo, se upirajo? Ja, zdaj je v bistvu super, ne, da te parjavajo za mobbing te parjavajo, ja. Ker ni slišen, ne slišeš in pa je mobbing. Kaj pa dela župni, vidim, tlele imamo kakšnega duhovnega, kaj pa dela župni delajo, če niso slišali? Šklop, pogrejo. Pritožbe pišejo. Ja. Upravljajo. Kaj še delajo, če niso slišali ljudje? Kaj delamo? Potlačijo jezo. Potlačijo jezo. Kaj se nam pa zgodi s tistim, ko potlačijo? Ja, pot nekje drugej. Vam pa leze na te drugo. Začnemo moliti. Tu je že una stopna. Kaj ste rekla? Kaj ste rekla? Začnemo moliti. Začnete moliti. Saj tam si slišala, ne? Ja, skratka, kako se pa mi počutimo, če nismo slišali? Zavrženo, žalostno, nesprijeto, užaljeni smo, ponižano. In pa se ali maknemo, ali pa začnemo kaj početi, da nas bodo slišali. In tle smo vsi. Tudi tisti, ki v bistvu se vi z njimi srečujete. Skratka, smo vsi tukaj. Naša najglobja potreba je, da sem slišala, da sem prepoznala, da sem videla. To je duševna hrana, ta prva. To pomeni ne na svet, ne kvanje naredim. Seveda, rabam ta prvi biti sit, pa rabam to. Če nisem sit, sem lahko tudi malo neslišna. Ampak samo, ko imam neko osnovno, to pomeni, da mi je približen toplo, da sem približen sit, pa da imam približen streho nad glavo. Naslednja stvar je, da rabam biti slišen. Slišanost pa še skoraj med biološke potrebe. Zdaj, ker sem jaz zdaj z vami se pogovarjala, pač malo sem iz vas popirala. Sej ni bila tolih, ne vem kakšna stvar, ampak kaj sem počela? Kako vi veste, da sem vas jaz slišala? Odreagirala. Kaj sem pa odreagirala? Sem začela razmisliti. Ponovila tisto, kar smo rekli, pa še poglobila tisto. Ponovila sem tisto, kar ste rekli, ja? A vam je bilo smoten? Ne. Kaj sem ponavljala? Ne. Ni bilo, ampak to ne delamo v praksi. Ne delate v praksi? Kako da? Ja, delamo včasih, a jezna si? Daj dobra, jeza si nikoli na zrca. To je zaston.
Izvoli. V bistvu ste ponovili in v bistvu s tem tudi izrazili svoje razumevanje in če slučajno bi vi narobe razumela, bi vas mi lahko popravili. Pametno. V bistvu sem zrcala, če bi pomečkam več pripovedovali, bi pa začela povzemati. To pomeni, v bistvu mi zdaj govorili kratke stavke, zato ni bilo potrebe po povzemanju. Sem ponovila bistvene besede. Če recimo, ko mi z gospod sem se prej pogovarjala, če bi se šle tole, jaz sem sicer zelo blizu sedela, pa si predstavljam, da ste vedela, da ste slišali, da slišam, ampak če bi šla čisto, kot bi bilo treba, bi vas jaz povzela na koncu. To pomeni, naredila kratek povzetek, tizja, kar ste povedali. Ne? To je v bistvu ena tehnika, ki je tehnika od začetka, pri meni pa ni več tehnika. Moj del, 70-80% mojega dela je tole. Poslušanje, ja. Ampak tukaj sem rekla, veste, jaz lahko poslušam, ampak ni dobro, da jaz rečem, ja, vse sem te slišala. To za gospoda Petra ni dost. Sploh za kakšne pomembne stvari. Sploh, če mi on eno delo, a če ima eno stisko, pa mi pove, pa je se še mjala. Pa grem. Greš? Kako grem? Če mi vi poveste eno stisko, nekaj, kar je za vas pomembno, pa je se rečem, pa grem. Kva zdaj si? Jaz gled te govorim, ti pa meni, Koliko je hudo? Brez veze, da sem sploh. Koliko je hudo? Koliko je hudo? Ignoriraš, ne? Tako? Ignoriraš v bistvu s tem. Ampak jaz sem ga slišala v bistvu. Skratka, ni dost, da prvič, ne ste rekli že prej, včasih ne poslušam, si ne vzamem cajt, se ne osredotočam. Ampak je treba tudi dati vedeti, da slišam. Ker jaz se takrat umirim. In če jaz povzamem zrcalom, odgovorim na osnovno človekove potrebe. A se majhni otroci, stari 3-4 leta, ja, začnejo raziskovati naravo. Mami, glej nožica! Mami, glej nožica! A je dost? Ne. Kaj boš reči? Ja, rožica. Jaz se spomnim, moj otrok je bil tam. Dva fanta smo se nekam pelali. Ampak v štajerski konc, ne spomnim se kam, sam vem, da je od zadnje začel biti. Mami, je. Tisti, ki ne veš, kaj je povedal, a veste, ker se še učiš njegovih besed. In jaz ko rečem, ja, in mami, no, je. In tako jaz, to ne, še to ne. A, kaj pa je rekel? Ne vem, kako to povedal. In jaz, ja, Lauro, ja. Mami, je. 17krat. Pa jaz začne prišati, kva bi mogli biti, česa smo bili pa v avtu, to pomeni, že zdavno je šlo. Na kva mi pokazal, kva bi za njega to pomeni, nisem mogla pa sem nekaj, kaj sem počir brala, na morju. Ja, mogoče bil pa zraven kakšne hiše, kakšen čovn parkiran. In rečem, Lauro, a jadrnica? Pa rečem, ja, no, Marija. In šele takrat se je umiril. Otroci to še zahtevajo, nas so pa vzgojili, da se tega ne počne. Ampak v resnici potreba ostaja. Jaz se čutim slišana, kadar je na drugi strani mene preče, res. Praviš, da te to pa to, da te to skrbi, da te to boli, da se te to zgodili, da ste se fajn imeli. Da ste se šli košarko, res, zdaj povej več. Kaj bo dobro? Mami, to dol se bo tako dobro. Kaj bo dobro? Povej. Ja? Da jaz ne rečem sam Ker jaz lahko tudi zares slišem. Vendar gospod Peter ne ve. On ni dobil občutka, da sem res slišal. No, to pomeni povzeti. Prva stvar, ki je, tudi če se jaz odločim, da bom gospod, kako vam je ime? Ema. Gospod Emo poslušala, kaj moram jaz narediti?
A jaz lahko pridem do gospe Ime, ker sem prej stol potegnila, rečemo, pišu, kaj doma zdaj kuhajo kosilo, ali bojo naredili tisto, kar sem jim naročila, čakaj, dodajmo mi je že čisto črto. A bo šlo? Vsi vzeti čas. Ne sam čas, osredotočiti se. Biti pozoren. Jaz si v glavi predstavljam, kakor da grem čez most. Ste bili kdaj v Bohinju. Na eni strani imate mostek, na eni strani Svet Janez, Cvetlica, na eni strani pa Hotel Jezero. Ja? No, in jaz si predstavljam, da ko grem poslušati, recimo mojega moža Petra ali pa Imo, ja? Da jaz vso svojo prtljago, o kateri smo prej govorili, prepričanja, kva je prav, kva bi mogel, kva je zelo manj, kva me skrbijo, doma kuhajo, kva jutri pa kva bi prevečerišnjem, s tem pri Hotelu Jezero zapakiran motor v avtu v prtlažem. In grem brez vsega čez most, k Svetu Janezu, kjer me čaka Ema Petra, moj mož, moj otrok. Ja? In sem tam samo zame. In to je treba vaditi, to ni nekaj avtomatičnega, to je v resnici na nivoju možganov, so to neuronske povezave. In kaj enkrat začnemo od začetka zgleda, povzemanje zrcaljenjem pri tem pomaga, ker če se jaz odločim, da bom pa na koncu gospod Emo povzela, kaj je povedala, se bom mogla osredotočiti. In če se jaz odločim, da se bom, jaz ne moram od jutra do večera zrcaliti, ampak so pa stvari, so pa teme, so pa ljudje, so pa momenti, ko vem, aha, to je pa pomembno. Zdaj, če meni mož pride pa reče, ej, kje so ključi? Aha, sprašuješ me, kje so ključi, tega nam zrcati. Ampak, če pride moj sin, pa vidim, da želi, da ima nekaj pomembnega, se usedem, ali se ustavim, ali kar delam, ali karkoli, sem pri njemu. Grem, naredim ta, to je možganska telovadba v resnici. To je možganska telovadba, da grem čez most in sem tam. Kaj še naredim je, to bi rekla gospa, preverjena sem prav razumela in pa ima lahko popravim, če izrečem. Je tako? Jaz lahko, zato ker ene stvari jaz razumem po svoje. Recimo, moj mož imel pred leti enkrat imel, pač to se spomnim, imel pač tak težek teden. Jaz sem to vedela in sem se pogovarjala in sem nekaj poslušala, zdaj na tebe ne moram več delati v službi, ne, mož, ampak na kakšen način jaz tebe lahko stojim ob strani pomaga, ker kaj rabaš od meni? In on pravi, a veš, mogoče bi pa lažje, če bi vedel, da je v soboto, da bo ena taka flitna sobota, pa bi pa jaz takole čez teden nazaj prišel. Pa zdaj, kaj to pa ni problem? Je rekel, flitna sobota, zdaj, kaj ti bom, ali presenečenje? Ja, pa da ni presenečenje. Flitna sobota, presenečenje, to je zame. Ni bolj zgajanje, zrihta, da ga cela fanta majhna, da gremo nekam na morje, za en dan malo žalnik, cajtinge sem mu dala, kvaler cajtinge, biste, jaz sem pa zmer jezna. In pa blag, ne mislim več. Sem na zmer jezna, sem na cajtinge tiste zrihtala, vse sem naredila tam malo, sta imela morje, 2 ure sta bila, a sta, nista veste, kako otrocko morje pa kagljati za to. Nima še menga dela. In jaz ga vprašam okrog 12 enih, a se imaš fliten? Pa prav. Ja, veš, po takem tednu bi me zame bolj žilo, če bi zlezelki gor, saj naredi tudi, pa da ampak fleten v mojem svetu je bilo čist nekaj drugega, kot v njegovem svetu. Tako da jaz nisem preverila, kaj je zate fleten. In mi včasih drugi ljudi razumemo po svoje. To pomeni, besede mi pomenijo nekaj drugega. In zato moram preveriti, če sem prav razumela, mogoče pa še pod vprašanje. Ena stvar, ki je pomembna, je tudi, da kaj jaz drugega poslušam in sem zanjega tam, ne samo, da ga jaz zdaj bolj razumem, ampak tudi on vmes, ki govori, samega sebe spoznava. Če ima mene zraven. Mi se v odnosu lažje spoznavamo, kakor sami sami. Sami zaidemo. Če imaš pa ti, če pa jaz Petra poslušam, pa pa povzamem in reče, aha, čak malo, tako sem rekel. In pa on posebej zbrska in jaz sem omogočila, da prihajajo v stik s samim sabo. V vašem primeru
primeru svetovanja ali kakšnih takih stvari, ker se nekomu upora, je to tudi pomembno, zato ker mi ne rabimo toliko svetovati. Ker v resnici vsako sebe ima resurse. V resnici mi vemo, kva imamo zadelati, je tako? Lahko smo v dvomih. Lahko smo v dvomih, ampak takrat ne rabim. Zelo majkrat v resnici jaz rabim na svet, ampak rabim nekoga, ki bom toliko časa poslušal, da bom jaz prišla do svoje rešitve. In tisto, do česar jaz pridem, je zame energija, je premik. Tisto, kar mi pa Peter pove, pa ni. Ja? To pomeni, jaz s tem, ko poslušam, drugo tudi pomagam, da sebe raziskuje, da najde znotraj se, da se odloči. Jaz se premaknem, če se odločim. Jaz lahko pridem k Petru, pa mu rečem, da jaz imam življenje na psu, tlele, pa mi Peter reče, ja, tole naredim, ampak to ni moja rešitev. Se mogoče se z njim strinjam, ampak sem njih večko naporniška, pa zdaj naš dan nadela stopnjo. Če me pa Peter posluša, pa reče, da se počas pride. Pa Peter lahko na koncu reče, posluš Špela, zdaj, ko si takole, eno stvar, če si pripravljena, imam en zunanji vidik, nekaj, kako jaz vidim. Ena stvar, ki bi jaz naredil, tako se nasveta. Mogoče, zdaj pa, ali vzema pa ne, mogoče jaz data, mogoče pa sem umorno. Tak nasvet pa jaz lahko vzamem, zato, ki mi je ni boli ni noter. Ima smisel? Seveda je slišan, kadar smo ljudje slišani, se pomorimo, se počutimo varni, se počutimo povezani. Varnost, povezanost sta pa druge dve najpomembnejše potrebe, ki jih imamo. Da se čutimo v stiku, varen v stiku. Takrat se jaz pomirim, lahko najdem svoje resurse, najdem voljo, najdem energijo, se spočijem, se potolažim sem. To je strava. Včasih to dosežemo samo z zrcalnim impulzivnom. Sploh ne treba nič drugega. In naredi se psihološka bližina. Če imate koga, ki je uporniški, vam zaupa, vam pada, se vam meče, vam skozi kontrira, pa dajte ga poslušati. Čeprav naš obrambni sistem je, da no, tišina, mir. Posluš ga. Zato, ker ljudje slišijo, kadar slišimo, kadar smo slišani. Kadar nismo slišani, tudi poslušati ne moramo. Mene otrok lahko sliši takrat, kadar jaz ne vpijem name, ga v nekem ne porivam, ampak tudi, če je naredil na ne kakšno bedarijo, ga posedem pa mu rečem, govor človek. Kva se zgodili, kva, kako, za kva, kako. Pa je lahko tam naredil res traparijo. Ampak jaz ga moram tako poslušati. Da ga poslušam, pa on mene posluša. Prej me ne sliši. Ljudje, ki niso slišani, ne slišijo. Zato tudi vi, če delate z ljudmi, kaj morate najprej narediti? Poskrbeti, da ste slišani. Se pogovarjati, se dobiti, si med sabo povedati stiske, z možem govoriti. Vi morate biti slišani, če hočete druge poslušati. Ne morate vi iti nekam pamet soliti pa svetovati. Boste delali štalo, če sami ne boste poskrbeli, da boste slišani. Videli. Vi morate biti stabilni, vi morate biti lahko tih. Če imate vi pa ohrenih stvari, ki nimate jih popucani, se bo naprej poznali. To je odgovornost vsakega človeka, ki dela z drugim človekom, da najprej poskrbi, da je on varen, slišan, povezan, pa jaz ga odkrim. Ker pa ne rešujem, ampak sem v oporu. Ker pa ne zadovoljujem nekih svojih potreb znotraj enega odnosa, ker ni za to. Ker če ljudje k meni pridejo na terapijo, oni ne pridejo zato, da mi je zadovoljevala svojo potrebo po temu, da sem pomembna, pa da sem videna, pa da sem slišana, pa da sem povezana, pa da imam občutek, da dobro delam. To ni zato kinot. Oni da pridejo zato k meni, ker imate štalo doma. Jaz moram to doma urediti. Moram na supervizijo
če hočem tam biti, pustiti vse prehotilo jezero. Če ne pa nosim s sabo, in ne vem, jaz zelo rada veram Anselma Grüner, ne vem, če ga poznate, da kom prav. A ne? Vse, kar imam neprepoznanega v sebi, z vsem tem svinam svojo okolico. In bolj v imenu dobrega, včasih ali pa delam tudi kaj slabega. To je pa naša odgovornost nas, kadar gremo za druge ljudi početi. Ne sami smo, da poskrbimo zase, ja, vrtu, ampak na tak način poskrbiti zase. Tudi jaz lahko slišim, samo če sem slišal. Hkrati, če imamo konflikt, povzimanje zrcaljenja v miri proces. Če recimo pride Peter k meni, pa me začne narediti, kaj vse je šlo narobe, kaj sem narobe naredila, pa da nekaj ni narejen. Jaz seveda najprej avtomatično skočim nazaj, ali se branim, ali pa nazaj napadam. Branim se v smislu, ne, nisem videla, ali pa se upravičujem, ne vem kaj, skratka ni stika, ali pa rečem, ne, stika, pa ti si tudi zadnjič, a ne, skratka se poznam. Ampak tukaj ni nič. Če pa vidim, da je on vam padel, zato ker pač ga nekaj skrbi ali ga nekaj, jaz rečem, ok, kaj se zgodil, je še enkrat povedal. Aha, praviš, da je to, da si bil tam in da ni bilo in da so rekli, in da ni šlo in da so odpovedali in da ne vem, je včeraj prišlo iz ne vem kje, da se nas mimo, da se zbiramo samo še do 10 naprej, skratka. Se najprej slišno in ko on vidi, da je slišan, se pomiri, zdaj nam fiziologija razlaga in pa se mi to lahko nekaj zmenima. Dokaj cajta smo pa v obrambah, se ne moramo nič zmeniti, to morate videti. V obrambi se ne može nič zmeniti. Ni šansi. In ponavadi, kadar je en v obrambi, še drug pade v obrambi. Dolgo ne moramo zdržati, da ne pade v not. Skratka, imamo več nivojev poslušanja. Prvi nivoji poslušanja je nivo v bistvu naših misli. To je tisto, kar jaz živim. Ja, ne govor. Ja, točno ni jasno. Ja, točno ni jasno, kaj se zdaj dogaja. Točno, sploh mi ni treba govoriti, ker gre s povedom. Se lahko ustaviš. To recimo, če jaz, da Mira, Ima je zdaj obnovila, malo prenavljala svoj stanovanje, takole, ne večkrat uredila pa to, in je uredila dnevno sobo. In reče, Špela, ne, da je tisto pa toliko fajn, pa fletna, pa to, da je tudi malo, a prideš naj konfet in pokažem, kako je moja dnevna soba. In jaz pridem v dnevna soba, pozvonim na njih hlati, ona mi odpre in jaz stopam noter in vidim to melo komodo in rečem, ko boš pa ti tle to komodo, ta pa tle sam ne paša, ne, vsak se butne not s kolenom, da je primova to, da predstavljam. Da je predstavljam, ima primer in da predstavljam. In pa gre naprej, se sezujem tam s tem stvari. Pridem v dnevno sobo, vidim eno sliko in rečem, tale sliko je pa, ne deluje dobro, viš, to je sliko, už mogla pa preč biti. In pa se sedem končno ko ima nov kavč, se sedem na kavč in rečem, ima, ki ste dobila tale kavč. Pa rumenje, viš, ko se to hitro umaže, pa ne, ki ste pa ni udoben, pa to už mogla zamenjati, viš, to je takole, pa tole tvoja hrbtenica, vse to naš mogla. Ampak te še kdaj povabila? Nikoli. Imate prav. Zdaj pa kakor, da še nisem bila. Ok, kakor, da nisem bila. Ja, to pomeni, pridem, stopam noter, vidim tisto komodo in rečem, kakšna zanimiva komoda. Kako pa to, da imaš le se prav vidi, da je že stara? Pa mi reče, da ima zgodovino, pa reče, to je pa še od moje stare mame, je bila od babice, pa se pogovarjala od babice, da rečem, pismo, fajn, super. Pa se sezujem, pa gre naprej, pa vidim sliko, pa rečem, tale slika me pa prav presenetila, a to si dobila od dar? Ja, veš, moj kolega je pa imel tisto izkušnjo, pa rekel, bom risal in pa ne kva, skratka, in ti je dal in ti je sicer in te toliko dragocena vsakič, ko vidiš, ko veš njegovo zgodbo in kako sta se imela fajn, skratka. In tale kavč, jaz nekaj pa reče, jaz pišu tisto korajzna, ko kavč, jaz ga nikoli ne kupala zaradi otrok.
Znači, težko. Razstavljen eksponat je bil, tako sem ga dobila znižan, obriše se tako, je super, fajn, se poživi in se pogovarjam naprej. A me boste še kdaj povabili? A mi je bilo vse všeč, kar imate? Meni je bilo všeč, vam pa tudi. Vi imate občutek, skratka, jaz nisem, poleg teh, da mi na tem nivoju branju misli, mi pridemo k človeku v njegov svet in začnemo pohištvo predstavljati. In začnemo govoriti, kaj bi on mogel in kaj je dobro naredil. Ti bi mogel pa tako, ja boš mogla tvojemu to pa to. Ja boste mogla gospa, pa zdaj malo paziti pa tudi, ja, to pa navšlo, ne. Ja boš mogla pa ne. In seveda na drugi strani on čaka, da mine in če je kaj pribriht, največ prišel in te največ povabil in bo naslednjič samo še diplomatski, če ima 5 pik. Kdo pa ti, da boš njemu predstavljal pohištvo? Če pa prideš k njemu na obisk, pa te zanima. Kako pa to? Zakaj pa? Od kje pa? Kako pa to deli na tak način? Tudi odreagirate, ne poskrbite, ali kako že. Kako to, da se ne odločiš, pa vzameš te službe? A tako mi skrbi? Aha, ja. Ne lensi, ne žljublja neki. Kaj te pa skrbi, da ne vzameš ti službe? Pa ne bom pač nekaj zanima, pač. Da me zanima, zakaj, kaj te zadržuje, da ne narediš tega koraka, da ne poskrbiš za. Skratka, temu se pa reče obisk. To pomeni, da jaz pridem k tebi na obisk, ko me zanima, pa raziskujem, zato ker vmes, kaj jaz raziskujem tvojo dnevno sobo. Tudi ti mogoče opaziš stvari, ki jih nisem danes opazil, če jih en s tabo z dobrotljivostjo opazuje. Ne pa da ti kuj pove, kva imaš narobe po feng shuiu postavljati. Ja? Ampak da s tabo raziskuje in če s tabo raziskuje, se ti začneš sprašvati, da češ piše, kaj sem res. Se tale umara je lepa, sam je pa res, da čisto vsakič, ko stopim noter, se v kolen butnem. Kaj, če bi pa dala malo drugim? Ampak to se moram jaz odločiti, ne ti. Prosim? Neče. Ja, če zba začela doma, to kriško predstavljati. Sej lepa, pa dragocina mi je, ampak mogoče pa res lahko je druge stala. Sej zato, če 30 let le stojim, treba še 20. Ampak to se moram jaz vprašati, ne da ne ti rečeš, predstav tole. Se vidiš, že je staro. Ja, počasih rabi čistmetno spodbudo. Samo manj. Da se spomniš, da je dopadjala. Tako. Ker jaz vidim drugače. Skratka, vaši ljudje, s katerimi delate, rabijo glavni obisk. To ne bom kar spustila. Ker v bistvu mi se zdravimo in mi nismo samo telesno bolni, smo tudi duhovno pa duševno, včasih pa ne bolni v smislu duševnih bolezni, seveda tudi. Ampak mi smo vsi, ki je ranjeni. Nam vse, ki je kaj manjka. Mi smo vsi na enem koncu krvavimo. Vsak od nas nekaj ima. Mi smo bili rojeni na svet, smo bili celi, smo bili popolni. Pol smo bili pa ranjeni. Ranjeni smo bili v odnosu. Včasih bomo rekli za nalaž, večinoma pa ne. Zato tudi mi ranimo druge. Se zaletimo v njih, jih butnemo so. In mi tako hodimo v svet. In mi se zacenimo lahko samo v odnosu. Sami se ne moramo. Sami se ne moramo odrešiti. Nobenih ran, duševnih, fizičnih, kakršnih koli, vse se ceni v odnosu. Ja? Tako da mi rabimo odnos, mi rabimo slišanje, mi rabimo povezanost, mi rabimo stik, mi rabimo varnost. To rabimo vsi. Vsi. Ga ni človeka, ki tega ne bi rabil. Tudi tist, ki reče, da ne rabi, ki se umika, ki noče vzeti. Zakaj mislite, da noče vzeti, pa da ne pride? Zato, ker je bil v odnosu ranjen. Mi imamo v osnovi dva tipa ljudi.
ene, ki se pomirijo, recimo v stiski, v težavah, tako, da iščemo stik. Tako da v bistvu, mi rečemo v imagu, da se prihaja tudi iz image, rečemo temu maksimizerju. To pomeni, kadar nekaj narobe gre v življenje, začnem paničati, začnem objokvati, začnem z energijo, začnem krožiti okrog. Skratka, vi me vidite, mi opaste, da jaz nekaj rabim. Ja? In jaz tako kličem stik in jaz se pomirim, ko dobim stik. Se začnem, navežem stik, iščem, lahko zahtevam, lahko obtožujem, lahko osvajam. Skratka, delam neke korake, sem bolj pridna, bolj delam. Zato, da bi dobil stik in se umiril. Ja, to delam. Druga skupina ljudi pa tega ne. Ko pride v stisko, se umakne, stopi z odnosa. Kaj ne povem, da ga ne radi. Tisti, in temi rečemo minimizeri. Maksimizeri so bili ranjeni tako načeloma, da ni bilo odnosa. To pomeni, oni so se mogli zmer pomatrati, da so prišli do tistega glavnega odnosa. Zdaj govorimo v času otroštva. Oni so mogli zmer, ali mogla biti pridna, ali mogla traparije početi, ali mogla biti bolna. Skratka, samo če je nekaj od tega naredil, je dobil tisto pozornost, ko je rado za preživeti. In zato tudi, ko je star 40, 50, 60, 70 let, počne to. Ker to sem se naučil. In dokler časa tega ne dobi, to počne. Medtem, ker druga skupina ljudi, ki rečemo minimizeri, so tisti, ki se umikajo, ki zbremzajo, ki se odklopijo, ki jih kar zgubiš, ki se fizično umaknejo ali pa se tako umaknejo do svoje dela, da ne dajo noč, ne moreš se zdaj v stik stopati. On pa dela to zaradi tega, ker on je pa imel v redu odnos, vendar, ker je bil najbolj sproščen, najbolj varen, je bil ranjen. To pomeni, ranjen je bil v odnosu, njemu se ni bilo treba boriti za odnos, on ga je imel, samo v tem odnosu je bil ranjen. In zato je za odnos enako bolečina. In čeprav ga rab se ga boji, in rab veliko več varnosti, veliko več prostora, veliko več časa, veliko več potrpežljivosti, da bo stopil v stik, da bo vedel, da je varno. Ampak kakšen smisel to govori? In kad delate z ljudmi v boju, srečujete. Srečujete one, ki vas ogromno požrejo. Tisti rabijo stik, pa mejo. Meja se postavlja z nasmihom. Ja, to bomo rabiti sliša, pa hkrati se mora naučiti, da morajo mejo spoštovati. Medtem, ko oni, ki se umikajo, oni rabijo prostor pa čas. Tam nek na distanci, da skozi svejo, da si tam. Oni rabijo varnost. In tako se tako navežejo stik. Zato ljudi lahko različno poslušamo. Vsi pa rabijo, vsi rabijo. Slišanost, varnost, povezanost. To vsi rabijo. Ga ni človeka, ki tega ne bi lahko. To so naša osnovna kriterija. In biti slišal pomeni, da sem jaz zate pomembna. Pomeni, da si me prepoznal. Ker sem jaz slišal, ker sem viden, tudi o tem, da mi se mi včasih ne daje, pa da sem malo umaknil, tudi to. Če ti vidiš, da en rab več časa, pa prepoznaš to njegovo potrebo, to pomeni, da si ga slišal, da si ga videl, da rečeš, gospod, pače takole, kako te rabo leta jaz sem tam bil. Vsak rab bližino. To pomeni, da se spoznava sam, to smo šli skozi. Da išče svojo jasnost in svoj cilj, vmes, ki ga jaz poslušam. Ljudje se sprašujemo vmes, ki se poslušamo. Dobim energijo in moč, če sem jaz slišan, spoštovan, sprejet v tem, kar sem, dobim moč za naprej. Ja? Je to lažna podpora in je dokazano tudi, da v bližini mene tudi manj boli. In psihično in fizično.
me manj boli, lažje prenašam. Analgetik je to. Bližina, varnost, povezanost, slišanost je analgetik. Ja? To so znanstveno dokazovali, ko so recimo partnerji so bili ob umirajočih svojih partnerjih, ko so umirali za rakom. Kaj je bilo potrebno, da je, koliko je nekdo rabil protibolečinskih sredstev v enem primeru, po drugem primeru. Isti človek, če je partner bil, če ga je bil. To ni samo v glavo. Mislim, je v glavo. Mislim, je v glavo. Vsi bolečine je v glavo, ampak je sigurno, da nismo. Zdaj pa tako, da ste rekli, kaj pa so mira pri poslušanju? To, da iščemo rešitev, to, da dajemo na svet. Smo že veliko povedali, na začetku smo povedali vse, kar sem pripravila. Obrambno držo, stopam, recimo, ali bi napadel, ali bi se jaz umaknil, sem bil jaz pa zadet, karkoli. Skratka, jaz se sam sabo ukvarjam, kot domač povedal. Ja. Moji predsodki, pride ena pa povede, ne vem, koliko mož imela, pa pride nekdo pa povede, ne vem kva, po usmerjenosti pa imel mrak na oči. Ja. Čak manj. To ni moja stvar. Mene pokličajo včasih, kaj vi delate s homoseksualci? Ja. Mislim, ja. Vsak rad. Predsodki, pa so tudi drugi predsodki, manj bomo rekli taki. Ja, zdaj vem predsodki, pa nas v župnije. Jaz že cel let, če v življenje sodelujem, pa berila berem, ona pa te zadnje 2 let. Zdaj pa ona preteglavam velikonočni naš beril brala. A veš, s kjere familije sem jaz? Miši, že pomaj stara, da pa stara mama smo berila brala in zdaj pa ona prišla 2 let nazaj, ločena in pa ona beril brala. Ja. To naprej kao. Mislim, nekaj se pa tudi da na pedigri. Utrujenost. Utrujeni smo včasih, ne moramo. Mi ne moramo zmeri. To ne pomeni, če si ti svetovalec, pa delaš za ljudi, pa včasih ne moreš. In takrat, ko ne moreš, je odgovornost, da rečeš ne moreš. Ker včasih ne moreš poslušati, ker si zaspan, ker tebe res druge stvari pa skrbijo in se ne moreš in takrat poveš, da gospa, res me zanima, kaj se dogaja z vami, ampak danes imam tako glavo in ni fair, ko vas ne bom slišala, se vam zmenila jutri. Šlo je probleme. Tako je. Včasih nam je težko poslušati, zato ker nam je težko biti, mi sami smo težko s tišino. Mi mislimo, da moramo na konc dneva toliko pa toliko kljubic narediti, toliko pa toliko in odekli svetovati, oziroma da mora vsak iti, to bomo biti z nedokončanjem. Vsak mora iti z rešitvijo. Da vam jaz v glavo lukcu najem, da sem njega poštinil. Ni treba. Ni treba. Bog dela drugače. Če to delam, pa pomeni, da ne zaupam v človeka. Kaj pomeni, da ne zaupam v človeka? Vsak človek ima znotraj sebe energijo, ima rešitev, ima pot do rešitve, ima moč, da svoj križ nos, ima Boga, ki ima z njemu in določen namen. Mogoče tudi se tale človek zdaj ne premakne, ne zaradi tega, ker se on ne premakne, ker jaz pravim, da se on ne premakne. A ste to kdaj pomislili? Da ljudje hodijo k meni zaradi tega, ker jih jaz rabim. A ste to kdaj pomislili? Zato, da se jaz nekaj naučim. A ste to kdaj pomislili? No. Ja, otrok je včasih nagaja, ker ti rabiš. Tako. Ali pa je pač tako je. Jaz sem šla enkrat na supervizijo, ne enkrat, jaz sem na supervizijo skozi, ampak ena od supervizij, ko sem je zelo, je bila ena gospa je hodila k meni s param in prišla, pa na koncu se tako obrnila, sem delala z njima, pa je hodila sama. Na koncu je naredila tako, da sem da jaz vsega kriva me nekaj obtožila in skratka, jaz sem šla k supervizorki in sem čisto vam pametna, kjera ženska, meni je rekla supervizorka.
Špela, polka sta imela na koncu poezijo. A ja, jaz sem rekla, polka, kako lahko ena ženska taka je? In je ona je rekla, Špela, a veš, koliko ljudem je Bog omogočil, da so se prek nje odrešili, tudi tebe. Ker jaz sem zrasla kot terapeut od njej. Jaz sem jo gledala svojo sopovedjo, nekaj sam res. Plus tega, da sem videla, da če meni na terapiji ali pa kjerkoli, ko delam nekaj ne gre, ni problem s človekom. Jaz moramo sesti, pa kako jaz prispevam k tem, da se mu ne premagam. In včasih se zgodi, da sem jaz kakšno stvar predelala, ko sem ni bila veze s tem človekom imela, so šle stvari naprej. Da se otroci ne premaknejo. Mene pokličajo, a vi delate tudi z mladostniki, bi mi valjda pripeljali, da najprej vidva pride. In pa one pa prijeta in otrok, kar v roku 2 mesecev vse štimo. Skratka, in pa ego. Ti moraš pomagati storni, ki ste si jaz svetovalec. Ti moraš biti učinkovit. Napaka. Skratka, biti v stiku s sabo, z Bogom pa s svojim poslanstvom. In moje poslanstvo je, a vam povem, ne gre za vas. Ne gre za me. Kadar jaz delam za ljudi, ne gre za me. Vsi mi to tukaj vemo, ampak v resnici ne vemo. Na koncu smo zadovoljni, ali nismo zadovoljni, smo uspešni, ali nismo uspešni. Ampak v resnici ne gre za nas. Gre za onoga človeka tam. Sploh ne gre za me. Jaz sem poslana, da sem tukaj in to je tako. In kadar meni, to pa zdaj vse govorim, kadar meni uspe, da jaz pridem pa rečem, da včeraj sem pripravljala tole. Se je kaj povej, mislim, ali ste slišim te, a si predstavljate 20 let sem v tem poslu, da imam tem, ko krčte. Kaj želiš, da slišijo? Ko pride par. Ja, moja odgovornost je, da dobro delam, da sem strokovna, da kar tako nekaj vse po Božji milosti si nekaj živo. Ne, jaz moram biti pripravljena, ampak pa od to naprej pa spust. Pa od to naprej pa nisi ti, kaj delaš, ampak je unka, če s tebe dela. A to veste? Niste vi, kaj delate. Jaz ne govorim tukaj. V resnici ne. Jaz sem nekaj pripravljena, struktura je šlo drugač, ura je že 26. Smo na začetku bolj klepetali, komu na koncu, se ni važno. A verjamete, da delate vi? In da so vam poslali taki ljudje, ki jih vi rabite. Moja formula, enkrat na dan, kako vam paše, ne vse, jaz molim, tudi meditiram. Enkrat na dan morate se nekam preklopiti, ker drugač mi nismo utemeljeni. Jaz nisem zdaj teolog tukaj, ampak sem pa psiholog. Sem terapeut, delam z ljudmi. Če jaz nisem prizemljena, če jaz nisem prevezana, če jaz nisem povezana s svetom duhom, v mojem besedilu, pol ne gre. Lahko to naredim 2, 3, 4 dni, en teden, 14 dni, pa sem pa podelil se s tem. Zato, ker pol pa že na človeško moč naprej furam, pa sem pa skurim. Če mene vprašate, izgorelost pride iz nepovezanosti s svojim poslanstvom. Jaz se strinjam. Izgorelost pride tega, ker se sam se pa ne vem komu dokazujem na nas, da bi živel tist, kar imam zaživeti. V dozgore dam kako skurjen, bom zmatran, utrujen, ne bom pa se skuril. Enkrat na teden, neki zase, pevske vaje, ne vem kva, češčenje, hribi, vrt, kaj pa vem, tist, kar enkrat na teden rečejo skrb zase. Se ni važno, temu se zdaj tako reče, jaz to skrbi zase, ampak to je druga tema imam zadržana, kva je skrb zase. Ampak ja, enkrat na teden malo, ja, enkrat na mesec
neka skupina, nek strokoven pogovor, neko srečanje, nekaj, kar se sicer poveselimo, ampak hkrati pa se tudi, da se malo povežemo, da se prevežemo, da bližino začutimo, da, ne? Pa enkrat na leto, le tole, kar imate. Vsaj to. To je meni